بيهم ليمونادا. دروجينا moja želja je največja, da v bistvu ne da bi srečal nekoga, ki še nisem, ampak da bi se srečal s Samirjem Handanovićem na igrišču, da bi se tam rokovala na igrišču kot nasprotnik. Tišina. Jasko. To je moral malo pomisliti, ampak mislim, da ko smo lovili zajca na igrišču, ko smo igrali nogomet, ko smo bili še mali. Prost dan je, da me zjutraj ne zbudi budilka in da preživim z družino čas. Ko ne dobim gola. To bi bil Tanejeva soba, ko se stavlja v Lego kocke. Matematika. No comment.